Dino se danes vrača, danes bomo delali en poseben posnetek in sicer en mesec nazaj sem na moj YouTube kanal dal vprašanje. Naredil bi Q&A video za YouTube in sedaj imate šanso, da me vprašate karkoli in me je zanimalo, kaj me boste kaj novega vprašali. Vprašanje z največ lajki. Si imel kdaj punco? Si razmišljal o ženi in družini? Imel sem več punc, veliko punc, ene par resnih zvez, od ljubezni do nožev v hrbet. Tako da ja, moje ljubezensko življenje je kar pestro bilo. Razmišljal sem o ženi kot mlajši, zdaj kot starejši ne razmišljam več, ker to je v bistvu samo en larifari. A si razmišljal kaj o družini? Družino bi pa imel bi kakšnega otroka. Kdaj mi bo življenje to prineslo, ne vem, upam, da čim prej. Kaj bi delal kot službo, če ne bi delal tega, kar delaš sedaj? Ne vem, nimam pojma. Delal sem marsikaj v življenju, od tovaren, avtošol, voznikov avtobusov, igralcev v filmih in youtuber in sedaj youtubanja. Kaj bi delal? Mogoče bi prodajal kakšne eksotične avtomobile, motorje, bla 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 in nekaj s tem, se pravi nekaj, da delam z ljudmi, dinamičnega, da bi potoval, kar dejansko paše mojemu karakterju, ker res zelo rad govorim. Potem, kdaj si objavil svoj prvi video? Koliko si star? Če pogledamo tukaj pod YouTube studio, moj prvi video sem objavil avgusta 15. leto 2012 in sicer Nejc na olimpijskih igrah, ko smo snemali Čefurje Raus. Na to novembra 21. ko sem končal s filmom, nisem kaj delal, sem naredil prvi vlog. Zakaj jaz nisem rojen kot ženska? Naslednje vprašanje je, zakaj nikoli ne streamaš na PlayStation 4? Streamam na Twitchu, ker pa vi ne prijete na Twitch, ne morete tega videti. Koliko si stari in kako dolgo že imaš YouTube channel? Star sem 39, prijavil sem se na YouTube channel leta 2006, se pravi sem naredil profil, začel sem delati pa posnetke leta 2012. Katera je tvoja najljubša igrica? Moja najljubša igrica, kar se tiče single player story game, je The Last of Us, ful dober špil za PlayStation 4 in PlayStation 3. Najboljša multiplayer igrica bi pa lahko rekel, da je zelo rad igram Fortnite. Pa zelo rad sem igral H1Z1. Zakaj si se odločil za življenje gamerja? Ko sem bil brezzaposlen, nisem vedel, kaj naredim sam s sabo, sem videl posnetek od PewDiePieja, sem videl dejansko, da on dela video o igrah, dejansko lahko živi tega in to je bil tisti ključ, sem rekel, jaz bi tudi rad bil kot PewDiePie. Kjera je bila tvoja prva igrica, ki si jo igral kot otrok? Je bila tista ta mala igrica, ki je imela levi pa desni gumb in je bila formulca, ki je dejansko prehtevala druge formulce. To je bilo tam leta 87-88. Kaj boš naredil, ko kanal ne bo več tako gledan? Moj kanal bo vedno gledan, ko bom jaz delal videe. A si kaj veren? Nisem veren, verjamem, da so bolj inteligentne civilizacije, če jih ljudje pojmenujejo kot Bog, je pač to in verjamem, da nekaj obstaja bolj modernega, bolj civiliziranega, bolj naprednega kot smo mi. Koliko zaslužiš z YouTubeom? Ene 30-40 evrov na mesec, kar se tiče ogledov. Ali bi imel Toyota Supro, katere barve? Imel bi Toyota Supro, čeprav je motor BMW-ov, ni ta prav Toyota Supra kot ta stara, ampak bi imel katere barve, mi je čisto vse in važno, da je Toyota Supra. Ok, ne bi bil pink. Ali boš daj prodal avto? Odvisno, kjer avto? Akorda ali S2000? Kakšen je bil začetek karijere tvojega YouTube kanala? Jaz takrat sploh nisem gledal to kot neko kariero, jaz sem pač prižgal kamero in začel snemati. Je bil čisto normalen, kot zdaj. Meni to nikoli ni bil problem, nikoli se nisem sramoval kamer, nikoli mi ni bilo sram povedati svoje v družbi, tako da jaz sem sam šel go with the flow. Ali imaš kaj bratov in sester? Imam enega mlajšega brata, 4 leta je mlajši od mene, ime mu je Edo. Ali si daj razmišljal, da bi igral Farming Simulator? Igrico sem enkrat probal, ampak nikoli se nisem imel neki za enega kmeta. Mogoče je malo premalo akcije za mene. A boš še streamal na Twitchu, ko boš imel rojstni dan, ful je zakon vedno. Če pride obletnica mojega Twitcha, to je 21. julija 2020, ki bo zaznamovala 6. let, odkar stream na Twitchu, seveda bom naredil celodnevni stream, kakor vsakič. Koliko motorjev si imel do zdaj? Ok, da vidimo. Moj prvi motor je bil Puh, prav avstrijski, ki je imel Puhovo mašino. Pol moj drugi motor je bil BT, Tomos BT. Pol moj tretji motor je bil Piaggio Typhoon. Pol vmes sem imel še enega Tomos Automatika. Pol sem imel Vespo LML T550 kubično. Pol sem imel pa Gelero SP02. Pol sem imel še enega Ponexpressa vmes, Piaggiota Beverleya 500. Pol sem imel Honda CBR 600 RR. Imel sem tudi Benelli Pepe. Pol sem si pa kupil Yamaha X-Max 250, Yamaha X-Max 400, pol sem imel enega od brata Yamaha T-Maxa, pol sem imel Piaggiota Beverleya 350, pol sem imel Piaggiota Carnabia 300, zdaj imam pa Vespo 300. Dino, kaj misliš, kaj je ključ, da si dober YouTuber? Ključ, da si dober YouTuber je, da snemaš tisto, kar imaš rad, da redno snemaš, da kljub temu, da nimaš ogledov, lajkov, pa da imaš hejt, še vedno naprej streamaš in se ne predaš, da poskušaš vedno nekaj narediti drugačnega kot ostali, da si iskren, da si dober do ljudi, da poskušaš pokazati svoj karakter in da se ne obremenjuješ s tem, kaj drugi rečejo. Lahko pokažeš svoj setup. Imate spodaj video, katerega kliknete in si pogledate moj setup 2019. Koliko
Koliko zaslužiš s Twitchem? Odvisno, koliko mi ljudje donirajo. To pa varira. Kaj imaš v žepu? Robček. S2K in stroški. Koliko te košta na leto oziroma sezono, koliko kilometrov narediš in še ena po moje zanimiva, za kakšno ceno bi jo dal, verjamem, da za dober denar bi šla. Na leto me zdaj trenutno košta, mislim je čisto odvisno, jaz sem jo kupil za 8000 evrov leta 2016, v njo sem vložil prvi let 3000, se pravi, da sem kupil spreden podaljšek, zaden podaljšek, feltne, da sem kupil gume, da sem kupil, obnovil sedeže, obnovil volan, zamenil hladilnik, kupil Cayenne zračni sistem, potem da sem kupil bar, servis, vamo tamo. Recimo, koliko me prije na let? Registracija me stane tam na leto oziroma na sezono 600-700 evrov, to je tam 6 mesecev. Pije mi tam 9 litrov na 100 km. Prvi let sem naredil največ kilometrov, ker sem šel v Francijo, se pravi, sem celo Južno Francijo prepotoval z njo, potem sem šel na Korziko. Tam naredim, recimo, to mene cirka 10 000 km. Sam upajmo, da ne bo kaj crkla, ker če kaj crkne, pol je drugo. Do zdaj, da potrkam, nisem nekih velikih stroškov. Kaj je tvoj življenjski cilj? Moj življenjski cilj je, da sem zdrav, da preživim čim več časa z mojo družino, da se družim z mojimi prijatelji, da čim več dobrih spominov naredim. V prihodnosti bi rad mogoče, da bi nekako mogoče bolj živel od YouTubea pa Twitcha, oziroma da bi prešel na kakšno drugo stvar, ki jo rad delam in bi s tem lahko preživel. Normalno, da bi imel dobro ljubezensko življenje in kakšne otroke. Kaj ti je najbolj pomembno v življenju? Najbolj pomembno v življenju je iskrenost, da se lahko zanesem na ljudi, zelo malo ljudje, da se lahko danes zaneseš na njih. Veliko ljudi te hoče izkoristiti. Sam sem doživel veliko, sploh v teh zadnjih 2 letih. Naj film, ta je težka. Jaz osebno zbiram filme, imam preko 300 Blu-ray filmov. Danes v teh časih, sploh v Sloveniji, ker ljudje vse sam downloadajo, sploh to ni cenjeno, ampak jaz cenim film kot delo, tudi rad podprem ljudi, ker vem, da brez denarja ni produktov. Najboljši filmi so Terminator 2, Goonies, Gospodarji prstanov, Home Alone, Jean-Claude Van filmi, Schwarzenegger, Sylvester Stallone filmi. Tega je veliko, no, nimam naj filma, imam pa zelo veliko filmov. Kakšne službe si že imel? Ali služi denar s čim poleg Twitcha? V bistvu, delal sem prek študenta, še ko sem bil pač najstnik, kakšnakoli dela, kot so selitve v tovarni, bla bla bla. Potem moja prva redna služba je bila v Saturnusu, danes je to Hela, delal sem kot operativni tehnolog na liniji, delali smo luči za avtomobile. Potem moja druga služba je bila učitelj vožnje v avtošoli, tretja moja služba je bila voznik avtobusa v LPP-ju in potem sem v bistvu nehal delati, sem posnel par filmov in potem sem začel ukvarjati z YouTube in Twitchem. Zraven tega delam pa še različna vodenja šovov, a ne, dostikrat po let vodim avtošove. Kako si končal osnovno šolo? Od 1. do 7. razreda sem bil dober, v 8. sem se zaljubil, v maju sem bil zadosten, v 3-letni šoli za avtomehanika sem bil prav dober, v +2 sem bil pa dober. Kaj bi naredil, če bi ti kakšen hacker ukradel Twitch in YouTube kanal? Kaj pa lahko takrat narediš? Ali bi kdaj vozil rally? Itak! Sem po mojem ne to hiter kot oni. Kako bi ti bilo, če bi kar naenkrat moral nehati z YouTubeom? Mešani občutki, po eni strani cool zato, da bi nekaj novega odkril, po drugi strani je pa to en del tvojega življenja in vedno, ko se od nečesa poslavljaš, pač imaš neke določene spomine na to. Koliko otrok bi imel? Pa po mojem idealno 2. Ker če eden bi mu bilo dolg čas, če pa 3 bi bila pa gužva. Kje špilaš Forza 4 na PC ali Xboxu? Igram na PC-ju, kupil sem pa na Instant Gamingu, spodaj imate v opisu trgovino, kjer dobite ceneje igre in če kupite pre mojega linka, me s tem podprete in dobim jaz 1% od vašega nakupa. Pa res se splača. Ali spremljaš nogomet? Tu pa tam ponovadi spremljam svetovna prvenstva ali pa kakšne res pomembne igre, kakšen El Clasico. Kaj misliš o balkanski YouTube sceni, da bi se ti znašel v njej? Razmišljaš že nekaj časa, da začnem delati YouTube v srbo-hrvaščini? YouTube balkanska scena se mi zdi dosti dramatična. V bistvu so nekateri, ki ful dobre posnetke delajo, ampak večinoma dela oglede z dramami, kar se meni zdi zelo neinteligentno. Bi naredila enkrat vlog, naprimer ti, da priješ na Airsoft, jaz pa tebi, da odigrava skupaj kako igro. Pa dal bi se kaj zmeniti, če imaš Airsoft opremo, metke, pištole, vse, če lahko zrihtaš, pridem z veseljem pa naredim en vlog. Ali YouTube delaš le za denar? Kateri igro najraje snemaš, kateri najraje igraš zase? Če bi delal YouTube sam za denar, ga sploh ne bi delal, ker denarja tukaj ni. Kateri igro najraje snemaš, kateri najraje igraš igre zase? Ful si težko najdem cajt zase, da igram igre. Sem pa nazadnje igral Link's Awakening, igra za Switch. Prej sem igral tudi na telefonu pod Game Boy emulatorjem. To mi je ful dobra igra. Če igram Mario Kart, Street Fighter, tudi igram včasih zvečer, kakšne pol urce, toliko malo za nostalgijo. Zakaj si se odločil za streamanje na Twitchu? Zato, ker takrat YouTube Gaming ni obstajal, Mixer ni obstajal, Facebook Gaming ni obstajal. Videl sem, da vse zvezde sveta so na Twitchu. Daleč predvsem sem vedel, kdo je Ninja, Dr. Disrespect, Shroud in tam je bila edina možnost, da odpreš kanal. Si vedel, da boš prišel tako visoko?
kaj je to visoko. Jaz dejansko ne mislim, da sem prišel visoko. V bistvu sploh ne vem, kaj pomeni visoko. Jaz sem čist navaden človek, prizemljen, sem tudi dovolj star pa dovolj zrel, da vem, da YouTube dejansko ne označi človeka in ga ne povzdiguje nad druge. YouTube je samo ena stran, kjer ti dejansko lahko izražaš sebe kot človeka, ne pa da se povzdiguješ nad druge. Si že od malih nog želel postati YouTuber? Takrat, ko sem jaz bil tam mal, internet sploh ni postajal, kaj šele YouTube. Katera je tvoja najljubša hrana in žival? Pijača, igra na PS. Najljubša hrana? Lahko bi rekel pita zeljanca. Najljubša žival je od mojega prijatelja Roka Buhi, maček, top shit. Najboljša pijača? Zelo rad imam od Bravo ta Sunny Orange, tam je ful dober. Igra na PC, Fortnite. O filmu tudi malo poveč Fury Road spoka. Mogoče to, da so iskali od 17 do 22 let stare igralce. Jaz sem bil star pa 32 in ko sem se prijavil za audicijo, sem se zgodil, da sem 22. Koliko parov čevljev imaš trenutno? To bomo šli pa kar pogledati. Ok, tole je moja omara. Ful je temno, tako da se opravičujem. Ampak ajde, da vidimo. Koliko imam jaz parov čevljev? Ok, gremo z desne. Imam ene Adidaske tukaj, so malo znucane. Pa imam ene tele Nike'ice, se pravi 2. Pa imam ene tele old school Nike'ice, 10 let stare. Pa imam ene K-Swiss. Pa imam tukaj ene čefurske Nike'ice. Se pravi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ko imam par teh čevljev. Pa odpremo drugo. To so motoristične, te prodam, če koga zanima, ali pa tudi ne. Pa imam ene tele za sneg, 12, pa imam ene za pohod, 13, te so od brata, 14, 15, 16, 17 in tukaj imam 18, 19 parov in tukaj ene 20 parov. Zapelješ kakšen krog s Hondo? Mogoče. Tvoja najljubša igrica, ki si jo do zdaj kadarkoli igral, also najljubši content creator. Moja najboljša igrica, single player, kot sem rekel, The Last of Us. Najljubši content creator. Zelo rad gledam Omčota, njemu se nasmejem, ene par video je imel res hudih. Komentarja minuto tudi včasih pogledam. Jenimize mi je hud, ka vrepa avtomobile. Včasih pogledam PewDiePieja. Kaja Solo mi je všeč, ona je slovenski kreator. Vauxa rad pogledam. A imaš ženo? Nimam. Koliko časa traja, da posnameš video in ga urediš? Jaz računam tako, 1 minuta je enakovredno 1 uri. Daj, dobra. Kakšno ime bi imel, če ne bi bil Dino? Rju. Bi si pri teh letih poiskal partnerko, kaj misliš, da bi rekla na to, da delaš YouTube posnetke in da si streamal? Seveda, da bi si, sej mogoče tudi imam, mogoče pa nimam. Kaj bi si rekla, čisto odvisno od njenega karakterja? Če bi bila preveč zadrta, pa staromodna, bi zihar imela kaj proti, če pa bi bila bolj odprta pa moderna, bi me pa v bistvu podpirala pri tem, kar delam. Koliko dolg si? 1,72 m. A bi lahko probal igrati Rocket League? Večkrat sem že streamal na Twitchu. Boš daj naredil kako pesem? V bistvu bom. En del pesmi sem sodeloval z Vauxom, sem en mali delček od rapu, to je v bistvu prvi stik z ustvarjanjem glasbe. Imam pa ene par projektov v planu in upam, da bojo zrealizirani čim prej. A boš organiziral met v Forci? Dobra ideja. Kako si postal igralec v nekaterih filmih in kako si ravno ti dobil vlogo v filmu Fury Road? Šel sem na audicijo, zbral sem pogum, vsi so mi govorili, da ne morem, kljub temu, da sem bil prestar, jaz sem šel tja, povedal sem, kar sem imel za povedati. Ko se je bilo treba učiti tekst na pamet za drugi krog audicije, sem se potrudil, nekateri se niso in bil sem zelo samozavesten in verjel sem vase. A mi daš svoj avto S2000, pa koliko je stal vrep za njo? Ker pridi iskat. Vrep je tam okoli 1000 evrov, jaz sem skompenziral za 500. Ko si bil majhen, kaj si hotel biti po poklicu? Dobra. V bistvu nisem sploh o tem nikoli nič razmišljal, kaj bi rad bil. Vem, da sem vedno rad gledal filme, glasbo, hotel sem biti DJ, hotel sem biti igralec, to je pa tudi to. Kakšen bo tvoj kanal vnaprej? Upam, da čim bolj raznolik, rad bi delal rad bi se povezal z marsikaterim, da bi čim bolj raznolike stvari ponudil ljudem. Zakaj so ti všeč avti, kateri avto ti je najboljši in katera hrana ti je najbolj všeč? Dobili so mi všeč zato, ker predstavljajo svobodo, zato, ker lahko z njimi greš kamor hočeš in ker dejansko lahko tudi izražaš svoj karakter. Zakaj si taka legenda? Glavno vprašanje. Jaz ne vem, če sem legenda, pa hvala tebi, ker si me to vprašal. Kater avto bi imel, če bi imel več denarja? Nissan GT-R, Honda NSX, Lexus LFA, mogoče kakšen tudi old school ameriški muscle. Kaj ti je boljš, Twitch ali YouTube? To je relativno. YouTube mi je dober za delanje videov, Twitch mi je pa dober za streamanje. Tvoj prvi avto, moj prvi avto je bil Renault 5. Katera je tvoja najljubša konzola in katera je tvoja najljubša videoigra? Najljubša konzola? Po moje je Super Nintendo. Najljubša videoigra pa single player The Last of Us. Ali bo še kdaj igral League of Legends? Sem ga igral parkrat na Twitchu zdaj. Ali bi lahko posnel The Forest? Kaj je fora te igre? Katere avte si že imel v življenju? Renault 5,
Ford Fiesta 11C, ta stara, letnik 93, pol Renault Clio, letnik 96, Honda Civic, letnik 92, 1.6 ESI, potem Honda Accord 2.0, letnik 2004 in Honda S2000, letnik 2000 in zdaj Honda Accord, letnik 2010. Koliko konj ima Honda? S2000 ima 240, Accord ima pa 150. In še zadnje vprašanje, ali si že na začetku kanala imel kamero z obraz? Jaz sem začel delati vloge na laptopu, laptop ima pa kamero ugrajeno, no tako da ja, začel sem s kamero. No to je to, hvala lepa vsem vam za ta vprašanja, upam, da sem odgovoril na čim več stvari, ki ste hoteli vedeti. Veliko vprašanj se je tudi ponavljalo, tako da sem jih spustil. Sem vesel, da sem lahko spet naredil tak video. Upam, da vam je bil všeč, dajte spod like, pa dajte shareat malo, koliko drugi še vidijo. Pa followite me na Instagramu, tam doskrat delam dnevne storije, pa pridite kaj na Twitch. Delite to, kar imate radi in ne dozvolite, da vam noben reče, da tega ne zmorete, kar vi hočete. Hadok!